V prazničnih dneh pričakujemo čudeže. Pričakujemo dobre može, ki nam bodo prinesli darila, z njimi pa naše veselje. V MEPI skupnosti verjamemo, da je vsak izmed nas lahko ta dobri mož. Dobra dela pa so najlepša darila. Z njimi obdarujemo celo leto in prinesimo nasmehe na obraze, toplino k srcu in radost med ljudi. MEPIjevci vam želimo, da so vaši prazniki obarvani z iskrico solidarnosti ter hvaležnosti v srcu. Vesel Božič in srečno novo leto!